Živjo, moje ime je Miha, človeška vzpetina zraven mene je Darko, pred nama pa je čudovito popotovanje v Belo krajino, natančneje na izvir reke Krupe. Danes vam pripravimo piščančje roladice na solati. Piščančje roladice na solati? To se pa tako nevaren zdrav sliš. Darko, je s tabo vse v redu? Mislim, solata, to ni glih tipičen zate. A se dobro počutiš? Grem iskat malo špeha, da vse priješ. Ne, ne, posluš, spomnil sem se, v cvirke imam v prvi pomoči, grem iskat. Dobrodošli v Žar legendah. Darko, a to si vedel, da Bela krajina spada med kraške pokrajine? Jaz sem bil do zdaj prepričan, da je definicija krasa območje poseljeno z vikendaši iz Ljubljane. Pa očitno ni. Ta internet je res zakladenca informacij. Recimo, a si vedel, da je jurjevanje starodaven belokrajinski običaj? Kaj jaz sem do danes mislil, da je to tist, ki se dobije ena skupina kriptomilionarjev pa se umetavajo z bankovci. Nekaj, človek se celo življenje uči. A mi dva v pravo smer peleva. Ti moraš sam proti sprednjem bedrcu pelati. Kogem bedrcu? Bedrcu Slovenije. Če je Slovenija kura, potem je Bela krajina sprednje bedrce. Ja, a ne poznaš osnov kuharskega zemljepisa? Ej, kaj pa to? Ka v Krupi živi edina jamska školjka na svetu. Edina? Dobar, v Ljubljanci se tudi kakšna najde od cajta do cajta, sam tiste druga, veš, toaletna. No, a pa to si vedel, da je bil Oton Župančič belokranc. A na kuharski šoli ste tudi kdaj brali mehurčke. A veš, to ni una pesem o mineralni vodi. Ja, kaj se človek zve takole med vožno, a, Darči? A, pa brez skrbi, Darči, takih podatkov imam jaz vsaj za 15 ur vožne. Ja, vse tega se bojim. Noč bat, ti sam pazi, da ne svaliva Belo krajino. Če vidiš brezo, hrvaškega carinika ali pa tamburaša, ti ustav. Ti, kaj pa tole? Darko, poglej to, pa sam povej, če ni to najlep slovenski jezero. Poglej to mogočno kamnito steno. Poglej to ogromno maso, ki se razprostira, dokler ti seže pogled. A ja, to sti. No, kaj hočem reči? A ni čudovit? Krasno je. Po mojem je to kuhna z najlepšim pogledom na svetu. No, no, ker smo že pri tem. A bi mi dva kaj na žar dala, veš, zadnje pol ure se moj želoc uglaša, k skupina pujsov med hudo debato. Seveda bomo, samo ko bo žar pripravljen. Aha, aha, kdo ga bo pa pripravil? Ja, glede na to, da jaz stalno pripravljam, režem, pečem, je fair, da ga nekdo drugi pripravi, ha? Ja, ja. A to si mene mislil? No, dnevi postajajo stalno bolj topli, zato smo se odločili, da za vas pripravimo eno svežo žar specialiteto. Pripravili bomo piščančje roladice na solati. Čak, ti se res nisi hecel. Res bomo pripravila solato. Ok, sem, mislim, jaz piščancem, ampak solata. Darko, to je zaradi tega, ker sem te hecel, preden sva šla. Pa v avtu. No, pa pol. Miha, solata je čist super. Če boš pa še lačen, pa ti bom naredil sendvič, ok? Kaj pa, da bi za vsak slučaj zdaj naredil en sendvič? En tak semič sendvič. Že vem, belokranjski recept. Jagenček, pa vmes malo jagenčka, pa vse skupaj zavit v jagenčka. Ali misliš, da je premalo jagenčka? No, solato. A dej! Najprej se bomo lotili naše roladice. Piščančji file vzamemo in ga damo na desko z gladko površino. Aha, tako kaj jaz obrnem Darkota, kadar zaspi za šankom. Sam pri njemu je lažje, ker ima več teh gladkih strani. Naš file prerežemo in ga nežno potolčemo, da dobimo dvakratno površino in ni treba komplicirati. No, ampak če pa hočete komplicirati, pa točno 7 mm. Točno. Fileje po obeh straneh nasolimo, popramo in dodamo česen v prahu. Česen v prahu? To si zihar pošiljajo vampiri v grozilnih pismih. Potem filejčke obložimo z rezino pršuta, ali dve. Dve rezini sira in malo sveže bazilike. Mm. Roladice zvijemo čim bolj tesno skupaj in jih prepikamo zobotrebci, tako da ti zobotrebci držijo rulado skup. Aha, preden jeste, dajte pa zobotrebce ven. Razen, če niste ljubitelj okusa po zažganem lesu. Žar smo pripravili za direktno peko na srednjo vročino. Ja, to je tista vročina, ki je manjša od najvišje vročine, pa malo večja od tiste mehne vročine. Roladice bomo pekli 12 minut z zaprtim pokrovom. Vmes pa bomo obračali roladice, da bojo zlato rumene pečene na vseh straneh.
Medtem pa bomo pripravili solato iz zelene solate, koruznega čipsa, fižola, paradižnika in avokada. Aha, in avokada. To se pravi, midva dejansko rabiva avokado za to solato z avokadom. Ja, Miha, rabimo avokado. Saj ga mama, ne? Saj mama avokado. Mava. Sam sem ga pustil v trgovini, da je bolj svež, dokler ga ne rabiva. Mhm. Ampak brez skrbi, prijato, evo aplikacija Lidl Plus, najbližji Lidl, koliko si rekel, da se peče? 12 minut. Tako. Ni problema, evo, v 5 minutah sem nazaj. Miha. V 6. Naše rolade so pečene, narezali smo jih, zdaj jih bomo zložili na solato. Med tem časom, ko pa so počivali, smo pa naredili en taki fin dressing iz kisle smetane, koriandra, čilija, soli, česna in limete, ter dodali malo kumne. Kaj, Mihec? Bo ti treba sendvič narediti? Ne. Kaj pa je? Ti rolade niso všeč? Ne, ni to. Kaj pa je? Solate, preliv? Preliv je genijalen. Solata je toliko sveža, da se ti milo stori, pa hrustlava, pa ta kombinacija mesa, pa kišlosti. Von po dimu, enkraten je. Evo, a si srečen, všeč mi je solata. Evo, priznam. Kaj ti ženo naredim? Ja, dej. Že to, da si lahko prvošeš piknik na take lokaciji, ki je tale je jackpot samo po sebi. Ampak, kot pravi stari rek, veselje je kot kosilo, ki ga ješ v Mihecovi družbi, moraš ga deliti. Zato sva za vas pripravila eno simpl nagradno vprašanje. Tako je. Kateri kos mesa je Darko uporabil pri pripravi svojih roladic? Namik, dve besedi. Prva beseda je ime živali. Odgovore pišite v komentarje pod video. Tako je. In potem bomo mi žrebali enega srečnega nagrajenca. Čeprav mogoče je boljš, da ga jaz žrebam, Darko, ker s telimi tvojimi prsti, to jih boš ti naenkrat 15 svojim potegnil. Ej, a se ti je že kdaj zgodil, da si šel v trgovino, pa si mislil, da si vzel čevape, pa si pa prišel do blagajne, pa si videl, da je sam tvoja dlan? Ne? Šankol? Sigurno ne? Darko, a ti si to vedel, da je bila cela reka Krupa skup z obrežem leta 97 zavarovana kot naravni spomenik? Tako bi mogli tudi tebe zavrvati, kot naraven spomenik. Mislim, človek, kot kole kuha, si to siguren zasluž. Ti si eno tako naravno čudo. Pa še v originalu si v velikosti poprečega spomenika. Tako da, če ti bojo kdaj kip postavljali, v bistvu samo odlitk naredijo. Edin drago bo, veš. A si predstavljaš, koliko enega brona bi za to šlo? Kaj pa, če izdelajo tvoj kip z mesa? A si predstavljaš, ta prvi kip iz piščančjega mesa na svetu. Ali pa kebab v obliki Darka, ki ga počaš, obrezuješ, kot da bi bil hit, a? Miha, kaj ne bi ti šel raje pospravljati, ko pa da toliko govoriš? A to je bilo vprašanje? Mislim, ker če je bilo vprašanje, pol jaz raj ne bi šel pospravljati. Ni bilo vprašanje, a ne? Mislim, isti si, ka moja žena, vsi ste isti, ka reče, a takle boš oblečen ven. Pa ko me sprašuješ, če veš, ali pa ka reče, a bi se midva malo pogovorila. Ja se ona že ve, da se bova midva malo pogovorila. Nač, Darko, ti kar sed, se bom vse sam. Ja, za vse sem sam. Ti sam ti moram pa priznati, da sem se kar najedel od tele solate, veš. Čeprav ne okrog tega razlagati, se mi zdi, da naša družba še ni pripravljena, da odrasel moški prizna, da se je najedel take solate. Si predstavljaš, sit od solate, lepo te prosim. To se sliši kot znanstvena fantastika. Ali pa grozljivka.